To je pa nekaj lepega, kar prihaja iz Niša. Spoznal sem jih v Dadovu, še ta ponedeljek, zvečer, dekle in štirje fantje. Melanholik. Skupina Melanholik iz Niša. Mislim, da je pred njimi budočnost. No, tole, če se ne motim, stvar, ki je bila sploh prvič zdaj le objavljena v radijski postaji. Je res, tudi obejo ni hotel, recimo. Z izgovorom, češ, da s kasete ne morejo predvajati. Torej, slišali ste, drage poslušalke.